Dober večer. 1. maja letos bomo obeležili desetletnico vstopa Slovenije v Evropsko unijo. Kljub desetletnemu obdobju pa mnogi ocenjujejo, da Slovenci premalo poznamo delovanje evropskih institucij. Zagotovo pa je to področje, ki ga zelo dobro pozna moj današnji gost, saj je bil med drugim tiskovni predstavnik Evropske komisije v Sloveniji in Slovenije v Evropski uniji, pa tudi sedaj v zadnjem obdobju, ko je lastnik in direktor podjetja, ki se ukvarja s strateškim komuniciranjem, je njegovo življenje in delo nekako razpeto med Brusljem in Balkanom. Lepo pozdravljeni, Dragan Barbutovski. Dobar večer. Zelo širok je spektr dejavnosti, s katerimi ste se ukvarjali, se ukvarjate, ampak morda začneva prav s to Evropsko unijo. Se strinjate z mojo trditvijo ocen mnogih, da Slovenci premalo poznamo evropske institucije, da smo morda celo premalo prisotni v Bruslju? Se strinjam in malo ironično je, da smo danes 10 let po članstvu Evropske unije vemo manj o Evropske uniji, ko smo vedeli recimo leta 2002 ali leta 2003, ko smo imeli referendum o vstopu v Evropsko unijo. Ampak življenje je pač takšno, da je treba to znanje nadgrajevati in se vedno malo spomniti, kakšne so te zadeve že od začetka. In tudi narava dela je takšna, da smo nekako sedaj, ko smo del Evropske unije, malo pozabljamo na osnove Evropske unije. Ampak jaz upam, da nova generacija počasi spoznava in so obletnice, kot je letošnja, 10. obletnica vstopa Slovenije v Evropsko unijo, ena taka priložnost, da mogoče malo pritisnemo ta reset gumb in da začnemo mogoče znova in rečemo, ok, pa dajmo tudi obnoviti malce znanje o Evropske uniji. Evropska unija je sorazmerno komplicirana sestava in je potrebno imeti neko predznanje, zato da če hočeš v podrobnosti razumeti, kako deluje Evropska unija. Ker je sistem, ki ga imamo v nacionalnih državah, recimo v Sloveniji, ni 100% primerljiv z Evropsko unijo. Pri nas, ko parlament sprejme odločitev, je to končna odločitev. V Evropski uniji je to odločitev, ko jo sprejmejo države članice Evropske unije. Predlog ne pride strani držav članic Evropske unije, ampak strani Evropske komisije. Tako da je treba te nekaj par osnov vedeti, zato da razumeš, kako ta zakonodajni postopek, kot se temu lepo reče, deluje v Evropski uniji. Ampak na koncu je pa pomembno to, kakšen je rezultat tega postopka in to je, da se sprejme neka zakonodaja, ki je v korist vseh Evropejcev. In pogosto slišimo v Sloveniji, ko reče, mi smo tako majhni, naš glas v Bruslju tako in tako ne šteje. Smo majhni, ne? Ampak to ne pomeni, da smo neprisotni. Ne? To sta dve različne zadevi. Majhnost lahko tudi pomeni to, da najdemo neko področje, ki bo naše področje, področje, ki ga bo Slovenija vedno zagovarjala, konsistentno, po katerem bomo znani in kar pomeni v praksi, da bodo druge države članice potem do Slovenije prišle in poprašale nas, o našem mnenju. Jaz mislim, da je čas, da nekako se odločimo, katere so prioritete Slovenije znotraj Evropske unije. To je recimo debata, ki smo jo imeli tudi po predsedovanju leta 2008, katero smer bo šla Slovenija, katero bo področja, ki bo pokrivala. Ker kot majhna država, kot ste rekli, ne moremo pokrivati tega širokega aspekta, ki ga Evropska unija vsak dan pokriva, ampak se moramo najti znotraj te Evropske unije. In res je, ne, kot ste rekli na začetku, tudi nismo prisotni v Evropski uniji do te mere, kot bi lahko bili. Jaz mislim, da smo sorazmerno v institucijah smo predstavljeni, imamo za veliko Slovencev, ki delajo v evropskih institucijah, komisiji, parlamentu, tudi po drugih institucijah. Včasih pa ne slišimo lokalnega glasu, regionalnega glasu ali pa glasu industrije v Bruslju, ki je nekako pozabila, da se te odločitve, ki se sprejemajo v Bruslju, se pravzaprav nimajo z nami nič. Pa imajo, zato ker večina zakonodaje, ki se sprejema in ki je veljavna v državah članice Evropske unije, mi država članica smo, se sprejema v Bruslju in v Strasburu. Tako da moramo nekako tudi vedeti, kaj se dogaja tam v Bruslju, ki je tako včasih daleč, ampak so razmerno blizu. Nekako, če to izhajamo iz tega, ko so naše parlamentarne volitve udeležba na volitvah veliko večja, kot takrat, ko so volitve evropskih poslancev, ki so ravno sedaj tako rekoč pred vrati. Omenili ste, že veliko Slovencev je v različnih institucijah, veliko, glede na našo velikost države. V Bruslju imamo evropske poslance,
je njihova vloga, da bi tej Sloveniji svetovali, jim dali kakšno informacijo več, da bi lažje, bolje izkoristili vse tisto, kar nam Evropska unija nudi, kljub vsemu. Ampak zato potrebujemo dva. Ne, torej potrebujemo Slovencem institucija, ki nam lahko da določene informacije in potrebujemo nekoga, ki bo te informacije sprejel. To je lahko so vladne institucije, imamo stalno predstavništvo Slovenije v Evropski uniji, ampak nimamo pa predstavnika, ali pa bi morali najti tudi ali neposredno, kdo so predstavniki, kot sem rekel, lokalne, regionalne skupnosti industrije v Bruslju, ali pa sistem, da bodo te informacije potem prišle do prejemnikov. Ali v Bruslju, kot sem rekel, in potem v Sloveniji, ali pa neposredno v Slovenijo. Tako da potrebujemo enostavno sistem, ki bo deloval in ki bo vzajemno pravzaprav deloval za obe strani. Slovenci, ki delajo v evropskih institucijah, so načeloma seveda delujejo v korist evropskih institucij, ampak so še vedno Slovenci. Ne? Tako da lahko to izkoristimo. Ampak kot država mi nimamo neke sistematične politike spodbujanja, da bodo mladi, kar večinoma sistem tako deluje, ali pa potem na najvišjih ravneh, vmes pa mogoče včasih kaj zmanjka, kako bodo vstopili v Evropsko unijo in bodo potem nam tudi v korist. In to se recimo nekaterim starim državam članicam sedaj dogaja, ko so ugotovili, da zaradi let nevlaganja v kadre, ki bodo šli v evropske institucije, so sedaj ne preveč predstavljeni, pa premalo. Ne? In nekako pa sedaj rešujejo ta sistem. Mi smo imeli malo drugačen problem, zato ker na začetku je bilo zelo veliko ljudi, ki je zelo rado šlo v Brusel, ampak se tudi to zdaj malo spreminja. Tako da moramo tudi začeti malo razmišljati, kaj bomo na dolgi rok naredili. S tem, da bo jasno, kakšna bo vloga enih in drugih. Vi ste skoraj 6 let živeli v Bruslju, delali tam, rekla sem, bili predstavnik poenostavljeno povedano, tiskovni predstavnik Slovenije v Bruslju, to je sicer vse zelo drugače zakomplicirano, ampak če poenostaviva, in tisto, kar vemo, Slovenci rečemo, zelo dobre plače so v Bruslju, zelo dobro življenje, kako ste pa vi doživljali, so res tako dobre plače? Plače so seveda više, kot so v Sloveniji, zato ker so tudi stroški više v Bruslju. Ampak je treba na zadevo gledati tudi kot da je to v bistvu napotitev na delo v tujino. Tako da v bistvu se mora tudi finančno nekako ta stvar pokazati. Zdaj imamo lahko veliko debate, ali so to plače previsoke, ali, no, preniske niso, ali so samo previsoke. Moje osebno mnenje je, da je sistem plač v Evropski uniji, bi ga morali malo reformirati. Jaz mislim, da je malenkostno previsok, ampak to bi zdaj seveda morali pogledati od primera do primera. Ampak po druge strani je to je treba gledati tudi kot da se človek sistematično odloči, da bo živel v tujini in nekako, kot sem rekel, finančno se mora kompenzirati. Brusel je pa seveda veliko več kot samo plače. Kot sem jaz šel v Brusel, se preselil leta 2004, kmalo po slovenskem članstvu Evropske unije, sem šel v Brusel z zelo visokimi pričakovanji. In sem kar pričakoval, da bo ta prestolnica Evrope, za katero sem delal 6 let prej in se mi nekako zdelo, da bo to vse delovalo, da bo vse čudovito. Ne? In sem bil zelo razočaran, ker je pa Belgija kot država sorazmerno neorganizirana. Recimo en takšen primer je bil, leta 2004 smo kot Slovenci še vedno potrebovali delovno vizo za vstop za delo jaz nisem delal namreč v institucijah, ampak sem delal izven evropskih institucij, sem uradno potreboval delovno vizo, ampak hkrati pa nismo potrebovali šengenske vize, ker smo bili člani Evropske unije. In v Bruslju so uradniki na občinah imeli samo 2 postopka za države članice Evropske unije, pomeni nobene vize, nobene delovnega dovoljenja, ali pa viza in delovno dovoljenje. Ne? Slovenci in ostali iz širitvenega kroga 2004 smo bili pa nekje vmes. Ne? Tako da je zelo veliko teh nekih dnevnih problemov v Bruslju, ki jih včasih ljudje malo pozabijo, ampak to je se pa človek potem mora navaditi na okolje, v katerem živi. Seveda tudi delo znotraj, kakorkoli že Evropske unije v Bruslju, znotraj teh evropskih institucij je drugačno. Je to delo od 7 do 3, vsekakor pa je vse povsod povezano s takšnimi zadevami? Ni delo od 7 do 3, nažalost je delo skoraj cel čas, celo do te mere, da recimo na kakšni zabavi ob soboto zvečer, ne, ljudje pravzaprav, ko spoznavajo ljudi, ki so na zabavi, jih gledajo vedno skozi prizmo svoje kariere, torej kako jim lahko posameznik, recimo, če se midva spoznava na zabavi v Bruslju, kako mi lahko vi pomagate pri moji evropski karieri. Ne? In to je pa ta negativna plat Bruslja, ker v bistvu se nikoli ne konča. Ne?
To je ena stvar. In druga stvar je ta, da ta evropski mehurček je kar tak zelo nerealen mehurček. In si mislim, da tu v zadnjih letih, ko je kriza se malo bolj pokazala svoje zobe, so malo videli, da mogoče ta mehurček bi bilo mogoče prav, da poči in da začnemo znova. Kaj hočem s tem povedati? Mm-hmm. Da imamo eno priložnost, mogoče še zdaj lovimo ta zadnji vlak, da malce reformiramo Evropsko unijo, da jo malo resnično približamo državljanom, zato da tega demokratičnega deficita, kot temu radi rečemo, to nepoznavanje Evropske unije, ki se pokaže s tem, da ljudje potem ne gredo na evropske volitve, da ne razumejo evropskih institucij in delovanja in potem seveda krivijo Evropo za vse, da to malenkostno zmanjšamo. Ko ste omenili ja, te akreditacije v Bruslju, jaz vedno pravim, da če nimaš akreditacije, si pravzaprav nihče. In to zdaj jaz to opazim, ko grem včasih v Brusel, ker pač nima več nobenih akreditacij, ker ne živim več v Bruslju, pravzaprav ne moreš niti vstopiti v nobeno institucijo. Parlament bi bil vsaj takšen, ko bi lahko nekako vstopil v institucijo in si vsaj malo pogledal stavbe Evropskega parlamenta. Ne? In še vedno rabiš nekoga, ki te bo povabil, ki te pripelje noter. In s temi akreditacijami je tako, ja, ne, da v bistvu, ko boste v Bruslju pravzaprav vidiš v tem evropskem delu dve zadeve. Ljudje z akreditacijami, zdaj je to tako, ne, več jih imaš, bolj pomemben si, ali pa vsaj misliš, da si torej, bolj pomemben. Ni nenavadno videti s tremi. Tako, absolutno ne. Ker ponavadi je vsaj eno, da jih imaš, ena je službena, ena pa je v bistvu za veleposlaništvo, za katero delaš, oziroma stalno predstavništvo. Ženske ogrlic ne potrebujejo. Ne, tako imajo te. Druga zadeva, kar pa v Bruslju vidiš zelo pogosto zraven akreditacij, so pa ljudje s kavčki. Ne, zato, ker je pretok ljudi vsak dan tako velik, da v bistvu zelo veliko ljudi pride vsak dan na neke sestanke, ostane recimo en dan ali pa eno noč in en dan in se ljudje kar veliko krat sprehajajo s temi kovčki in jih potem vozijo levo in desno. Tako da so to ene take dve značilnosti Bruslja, ki sem jih jaz opazil v teh svojih skoraj šestih letih življenja tam. Ja, rekla sem pa že uvodoma, da ste bili tudi tiskovni predstavnik Evropske unije v Sloveniji. Vaša zgodba z Evropsko unijo se je začela bistveno prej, kot je Slovenija postala stalna članica Evropske unije. Dejansko ste vi delovali, če poenostavljeno rečem, na kampanji vstopa Slovenije v Evropsko unijo. Ja, tako jaz sem leta 1999 začel delati za inštitucijo, ki se je takrat imenovala Delegacija Evropske komisije v Sloveniji. To je bilo uradno ime, neuradno ime je bilo Veleposlaništvo Evropske unije. In smo v bistvu začeli sorazmerno pozno zaradi drugih političnih razlogov, ker smo tudi pogajanja z Evropsko unijo začeli kasneje kot nekatere druge države iz širitvenega vala leta 2004. Smo začeli zelo intenzivno leta 1999 z informacijskimi aktivnostmi, z komuniciranjem z državljani o tem, da jim povemo, kaj Evropska unija je. Ker smo vedeli, da bo na koncu te naše poti nekje referendum o vstopu v Evropske unije, ki je bil potem spomladi leta 2003. In tukaj je bila recimo fotografija je iz centra Evropa, ki je bil eden prepoznavnejših produktov naše informacijske kampanje, kjer so ljudje lahko prišli v informacijski center in dobili informacije o Evropske uniji. Seveda smo to poskušali ljudi informirati tudi ne samo v Ljubljani, ampak tudi preko regionalnih dogodkov in smo organizirali tudi recimo srečanja v mestni hiši z ožjo pogajalsko skupino Slovenije za vstop Evropske unije in skupaj z evropskim veleposlanikom v Evropske uniji. Tako da smo, ja, ta pot se je začela leta 1999, resnično z namenom, da ljudem damo informacije o tem, kaj je Evropska unija, da dvignemo njihovo zavest o Evropski uniji in da se potem ljudje lahko sami odločijo, pod kakšnimi pogoji Slovenija ne vstopi v Evropsko unijo in kdaj ne vstopi v Evropsko unijo. In da to svojo voljo konec konca pokažejo potem tudi na referendumu. In to se je tudi zgodilo. Očitno ste zelo dobro opravili delo, kajti takrat smo bili Slovenci res velikem odstotku za. Tako razmišljam, morda bi bilo smiselno del te informacijskega dela ponoviti 10 let pozneje, kajti očitno smo pozabili, zakaj smo se pred 10 leti odločili za vstop v EU. Ja, tako sva rekla že na začetku. Ja, mislim, da moramo včasih ponoviti in iti nazaj k osnovam. A se tudi Urad vlade za komuniciranje in predstavništvo Evropske komisije v Sloveniji danes se trudita
z določenimi aktivnostmi in sta aktivna na tem področju. Je pa seveda zelo veliko tudi odvisno od posameznikov samih, koliko bodo sami vrtali in poskušali dobiti neke informacije. Tako da je, tako sem rekel, tudi v tem trenutku, tudi v tem primeru potrebuješ dva, zato da bosta lahko uspešno plesala. Ja, moramo se spomniti, kaj Evropska unija je in zakaj smo šli v Evropsko unijo in danes za krizo, ki je v Evropi, in kateri del te evropske krize smo tudi seveda čutimo v Sloveniji in bomo še čutili kakšno leto do dve po nekih recimo srednje optimističnih načrtih. Ja, zelo radi Brusel krivimo potem za vse aktivnosti. V komunikacijskem stališču do Evrope je vedno tako, da nacionalne države zelo rade poberejo uspehe Bruslja, ne? Torej te, ki so sprejete na evropski ravni in zelo radi kritizirajo Brusel, ta neko nedefinirano žival, za vse negativne stvari. Ne? Tako da jaz upam, da v tej debati, ki jo zdaj imamo o tem, da ne bomo pozabili, da vseeno so koristi Slovenije v Evropske unije. Mi smo izvozno smerjeno gospodarstvo in to je ena od prvih prednosti Slovenije v Evropske unije. Druga, ko me ljudje vprašajo, je predvsemo ta, mi bi lahko bili samo trgovinsko vezani na Evropsko unijo, ampak to ne pomeni, da bi mi lahko sprejemali določene odločitve, na njih ne moremo vplivati. Se strinjam, smo sorazmerno majhna država in imamo sorazmerno majhen, temu primeren vpliv na evropske institucije, ampak če pa nas sploh ne bo tam, pa še ta majhen vpliv ne bo tam. In jaz mislim, da v tem moramo najti tudi eden od argumentov, zakaj smo v Evropski uniji in zakaj smo šli v Evropsko unijo. Danes kriza seveda je razgalila Slovenijo v eni drugi luči, ki je delno povezana z Evropsko unijo, ampak jaz bi bolj rekel, da je Evropska unija ali pa kriza v Evropski uniji to razkrila, da je pa ta zadeva obstajala že v preteklosti. Korupcija se ni zgodila v zadnjih dveh, treh letih, kot se je zgodila kriza, ampak se je v bistvu bila tam nekje ne, zelo skrita. Mi smo recimo z njo zelo rešili smo to korupcijo, ki je bila najbolj vidna, ta majhna korupcija do nekega občinskega uradnika ali pa do zdravnika. Nismo pa rešili te velike sistemske korupcije, kot zdaj Komisija za preprečevanje korupcije tudi pravi. Ne? Tako da Evropska unija se načeloma kriva za to, kar se je dogajalo v Sloveniji, je pa definitivno to razgalila in če mene vprašate osebno, sem jaz kar vesel, da je do tega tudi prišlo. Jaz mislim, da je bil čas, da, kot sem rekel že na začetku, pritisnemo na ta reset in da začnemo nekje znova in da postavimo nove temelje. Se strinjam, ampak verjetno je pa tudi sedaj morda rečeva, kljub vsemu kakšen stavek, čas, da Slovenci le razmislimo, kdo bodo naši evropski poslanci in da povdarimo, da kljub vsemu Evropska unija nam ni nek arestant, ki nam postavlja ovire, ampak nam postavlja le široke okvirje in da je od Slovenije kaj vzame tisto, kar je na razpolago. Dajemo mnoge možnosti in ja, jaz bi če lahko to priložnost izkoristim, ljudi pozval naj volje na Evropskih unijah. Ne bom se spuščal na politično raven. Ja. Naj se sami odločijo, imeli bomo različne kandidate, različnih političnih strank, različnih političnih polov. Ne? Ampak še vedno poslanci so del procesa sprejemanja odločitev v Evropski uniji, za katere pa imamo prednosti. Recimo dve sta takšni zelo očitni. Gostovanje v mobilnih omrežjih v tujini. Če bodo šli na črti, kot je zastavila Evropska komisija do konca, bo v bistvu cena, ki jo bomo mi plačali v nacionalni državi, ista, kot jo bomo plačali, ko bomo šli na Hrvaško ali pa v Veliko Britanijo. Ne? To v bistvu te razlike med domačimi in evropskimi cenami gostovanja več ne bo. To je ena takšna zelo konkretna korist, ki jo državljani imajo. Druga recimo je prednosti, ki jih imajo kot potniki v letalskem, železniškem in ladijskem prometu. Ne? Če je let odpovedan, ali pa če prihaja do velikih zamud ali primeru izgube prtljage, so ljudje lahko dobijo določeno kompenzacijo. In to so vse neke zadeve, do katerih je prišlo zaradi evropske zakonodaje, ne zaradi slovenske zakonodaje. In ta zakonodaja, ker je speta po določenem pravilu v Bruslju, direktno implementirana v Sloveniji. Tako da so neke koristi. In poslanci, vsi poslanci iz Slovenije v Evropskem parlamentu so zelo odprti za pobude, bi rekel mogoče bolj, kot so poslanci slovenskega parlamenta, ki so seveda zelo locirani v svoji okolju, kar se načeloma ve, kdo so lokalni poslanci. Medtem ko v Bruslju je malo drugače, zato ker je Slovenija ena volilna enota in potem so vsi so naši. Ne? Tako da, ampak so odprti in tudi moje izkušnje z njimi je takšna, da poslušajo pobude, ki prihajajo iz
terena, če temu lahko tako rečem. Ja, vse to, kar sedaj govorite, kar ste delali v predpristopnem obdobju, v času začetnem Slovenije, članice Evropske unije, v času predsedovanja Slovenije Evropski uniji, nekako poskušate sedaj v zadnjem obdobju poenostavljeno predstaviti na Balkanu. Na Kosovu predvsem ste veliko v zadnjem času. Drži, predsedovanje je bilo eno zelo zanimivo obdobje za vse nas, za državo, za državno upravo, za Slovenijo v Bruslju, v Evropski uniji, kot ste rekli prej, ker se je država morala zelo dobro pripraviti na zelo, zelo velik zalogaj. V 6 mesecih smo mi, pa enostavno povedali, vodili Evropo. In smo imeli samo v Bruslju približno 170 ljudi, ki je resnično delalo ne samo od 9 do 5, recimo, v tem klasičnem delovnem času, ampak smo bili res zagnani in še veliko več ljudi, približno 300 do 350 ljudi v Sloveniji je bilo dnevno vpleteni v tistih 6 mesecih v Evropsko unijo. In kaj smo iz tega iztržili po predsedovanju v Evropski uniji, je na žalost, moram reči, sorazmerno majhno. Če pogledamo danes, kje je vodenje evropske politike v Sloveniji, strani slovenske vlade, je sorazmerno majhno in je zelo veliko razočaranje, da vsega tega znanja, ki smo si ga nabrali v teh 6 mesecih predsedovanja in približno 6 mesecih, vsaj 6 mesecih priprav, nismo znali izkoristiti naprej. Ne? Tako da, nažalost, se potem to pozna tudi na tem, da smo sorazmerno slabi pri črpanju evropskih sredstev, da se nam zgodijo recimo zadeve, kot so bile recimo, če se boste spomnili par let nazaj, garancije, enoletne garancije, kar naenkrat ne bodo več veljavne, ampak to odločitev je bila sprejeta z žegnom Slovenije. Ne? To odločitev ni sprejel nekdo anonimen v Bruslju, ampak sprejeli mi. Tako da včasih tega enostavno nismo znali izkoristiti. Ampak jaz upam, da bo zdaj ta reset, ki se dogaja, pripeljal spet to, da bo evropska politika, pa Evropska unija, više na prioriteti ne zunanje politike samo, ampak vsakega ministrstva, ker Evropska unija zadeva vse nas na dnevni ravni, na različnih področjih, lahko je industrijska politika, politika na področju varovanja okolja, ali lahko so gostovanja in pravice letalskih potnikov, tako da lahko čutimo te zadeve. Vi preživite veliko v letalih, ne? Tako da mogoče zaradi tega. In preživim pa zaradi tega, ker veliko delam trenutno na Kosovu, ker vodim podoben projekt, ko sem ga vodil tudi pred članstvom Slovenije v Evropski uniji, in to je osveščanje kosovske javnosti o Evropski uniji. Kaj Evropska unija je in kaj jim prinaša. Ne? Ali drugače, preprosto povedano, želimo Kosovu povedati, kaj so evropske vrednote. Zakaj Kosovo in Evropska unija? Ja, članstvo Kosova v Evropski uniji je sorazmerno daleč, je oddaljeno. Ampak Kosovo je nova država, ki nekako ponovno spostavlja in reformira svoj tako politični kot gospodarski sistem. In konec konca tudi sistem vrednot. In evropske vrednote so tiste, za katere so se odločili, da bodo šli na to pot. In mi sedaj seveda pomagamo razumeti, kakšna je ta evropska pot in katere so te evropske vrednote. Tako da poskušamo na zelo preprost način ljudem povedati, kaj Evropska unija je, zato da na koncu bodo lahko, prebivalci Kosova imeli sami razpravo o tem, kakšno naj bo pot Kosova v Evropsko unijo, kdaj naj se Kosovo člani v Evropsko, postane članica Evropske unije in pod kakšnimi pogoji. To odločitev morajo sami sprejeti, tako kot je Slovenija jo sprejela sama leta 2014. Delate pa veliko na mladih, ne? Zelo veliko delamo na mladih, ker je demografija Kosova takšna, da je zelo veliko mladih. Kosovo ima pravzaprav demografsko sliko takšno, kot bi jo mi v Zahodni Evropi potrebovali. Ne? Mi je potrebovali zelo veliko mladih, aktivnih, delovnih, zato da bi prispevali in plačevali davke in prispevali v socialni sistem. Tako da zaradi tega se mi ukvarjamo zelo veliko z mladimi, in za njih smo naredili nekatere televizijske oddaje, nekatere tudi učbenike smo izdali, organiziramo kvize in mladi potem za nagrado, tisti, ki so najboljši v poznavanju Evropske unije, predvsem držav članic Evropske unije kot same Evropske unije, dobijo tudi za nagrado potovanje po Evropi in njihova prva postojanka je vedno Slovenija. Tako da jih poskušamo tudi ne samo povedati, kaj Evropska unija je nadaleč, ampak tudi od blizu.
Ja, Dragan Barbotovski, veliko področji, kot sem že uvodoma dejala, je, na katerih delate in meni bo ostalo nažalost še veliko vprašanj, ampak rada bi pa povedala ob koncu še to, dejansko, vi ste študirali v Ljubljani, študirali v Angliji, mednarodni odnosi so vaše področje, s tem se ukvarjate, čeprav ste se poizkusili tudi v novinarstvu tako in pisanju in tudi ni nepomembno, Amnesty International Slovenija je bilo področje, na katerem ste kot študent veliko delali. Tako, jaz sem eden od prvih članov Amnesty International Slovenije, ki je lani praznovala 25. obletnico in sem zelo ponosen na to. Zato, ker je Amnesty International konec koncev v meni prebudila tudi en določene karakteristike in to je ta zagnanost, to je neka, da pravzaprav zelo težko pogledam stran, ko se določene krivice zgodijo. Pa to mislim, da je zelo široko, širokem spektru. Lahko so kršenje človekovih pravic in me to zelo ponavadi ziritira, ne? Lahko je to potrošniških pravic, ker je enostavno ta aktivizem in ta aktivistični način življenja je Amnesty prebudil v meni. In jaz sem tudi kot človek zelo aktivistično usmerjen in tudi vse odnose z javnostmi in komuniciranje, s katerimi se ukvarjam, poskušam vedno delati na ta način, da ljudi nekako poskušamo malo ziritirati, zato da so aktivni. In Evropska unija je recimo ena takšna, ko je tudi ljudje, se mi zdi, včasih treba mal pikniti, zato da bodo mal bolj aktivni postali. In Amnesty je pač mi je dalo tudi to širok aspekt. Jaz včasih mislim, da v Sloveniji malo pozabljamo, ne, na to široko sliko, na veliko sliko, kot rečejo Angleži, ne, the big picture. Včasih pozabljamo na te naše majhne probleme, ne, ki so v našem majhnem okolju, ampak vse skupaj se pa dogaja v nekem velikem okolju. Kar pa seveda ne pomeni, da mi lahko eno ali drugo pozabimo, ker se konec konca evropska kriza dogaja, ali pa kriza evra dogaja na evropski ravni in ima seveda tudi vpliv na lokalno okolje in določeni lokalni problemi se lahko rešujejo na evropski ravni. Tako da te zadeve treba gledati široko in Evropska unija daje predvsem mladim zelo veliko priložnosti. Kot ste sami rekli, zelo veliko jih je tudi v Bruslju, zelo veliko je izmenjav, lahko grejo študenti tudi za 6 do 12 mesecev študirati ven in to vse odpira naša obzorja, zato da bomo na koncu lahko te evropske vrednote pripeljali nam v naše lokalno okolje. Ja, ob koncu mi ostane samo še toliko časa, da se vam zahvalim, da ste delili z nami ta vaš pogled, priznam na enostaven način, tako da verjamem, tudi naše gledalke in gledalci so razumeli in verjamem, da smo kakšen kamenček premaknili sedaj ob desetletnici stopa Slovenije Evropsko unijo pred evropskimi volitvami, da le začnemo razmišljati, da nam je Evropska unija tudi kaj dala in nam daje in da morda premalo izkoristimo, da nam ne postavlja le omejitve. Morda lepše hvala za povabilo. Hvala lepa vam in hvala za pozornost vam, drage gledalke, dragi gledalci. Ne nazadnje, ne pozabite, da smo vsi skupaj Evropejci.